Več milijonov ljudi je z vzkliki papež Frančišek Filipinci te ljubimo pozdravilo Petrovega naslednika, ko se je s papamobilom pripeljal v manilski park Rizal, kjer je daroval sveto mašo. V nagovoru je spomnil, da je podoba svetega deteta Jezusa prinesla dobro vest o naši osvoboditvi od suženstva ter nas povedla po poti miru, pravice in pravičnosti, a kaj, ko je človek z grehom iznakazil to naravno lepoto, naredil družbene strukture, ki so dale trajnost revščini, neznanju in korupciji. A svetopismo nam po besedah papeža pravi, da je velika nevarnost Božjemu načrtu za nas laž. Hudič je oče laži, pogosto skriva svoje pasti za navideznostjo ponarejenosti, mikavnostjo biti moderni, biti kot drugi. In zato je po papeževih besedah sporočilo podobe svetega deteta Jezusa tako pomembno. Vsakega med nami nagovarja v globini. Spominja nas na našo najglobjo identiteto, da smo poklicani biti družina Boga. Papež je še dejal, da je treba družino varovati pred zahrbtnimi napadi in načrti, ki nasprotujejo vsemu tistemu, kar imamo za resnično in sveto in kar je v naši kulturi plemenito in lepo. Ob sklepu je Filipinca še povabil, naj bodo pričevalci in misionari evangelskega veselja v Aziji in po vsem svetu.